ko se pogovarjamo s kom, ki je že dlje časa na sceni, recimo Modrijani pa tako dalje, pač 20 let nazaj ni bilo toliko videospotov, ni bilo, da je lahko šel ti na oddajo na YouTube. Danes se pač objaviš video na TikTok, če gre torej viralno, pač imaš praktično 2-3 nastope taka. 20 let nazaj pač ni bilo tega in so se pač drugače znajdli. Ja, nič, Gašper, dobrodošel na Bruto domačih podcast. Mogoče marsikomu bolj znan kot Gašper iz Polkaholikov, ampak med drugim pa tudi študent EPF-a. Tako je, ja. Pozdravljena vidva, pozdravljeni vsi, ki to poslušajo ali pa gledajo. Hvala lepa, da ste me povabila, no. Sem se z veseljem udeležil, ampak ja, izven faksa glasbenik, trenutno pa absolvent, tako da pišem diplomo, delam, moram reči, da sem na dobri poti, naslov imamo, ne, tako da začetek je, super. Ampak se trudimo, lej. Bravo. In seveda tudi na fakulteti smo zelo ponosni, da imamo tako, bom rekel, slovensko prepoznane glasbenike tudi na naši fakulteti, ker ne nazadnje pri teh tvojih relativno mladih letih je težko biti že na takem nivoju in pa tako v bistvu prepoznan, mogoče ne samo kot posameznik, ampak nasplošno kot skupina, kot ansambel, Polkaholiki, takih je v Sloveniji res v tej generaciji zelo malo. Tako da, ja, v bistvu danes se bomo malo pogovarjali o tvoji karieri, tudi malo o tem, kako se počutiš na faksu kot glasbenik, kako to faks prepoznava, ampak predvsem bo govora danes o glasbi. Zato mogoče naj te kar na začetku vprašam, kako v bistvu izgledajo nastopi, vemo, da ne nastopate samo v Sloveniji, ampak tudi v tujini, in v bistvu kako to vse skupaj izgleda, mogoče imate kakšne priprave na nastope posebne, kakšne rituale v zaodrju in tako naprej. Pa je čisto iskreno se začne že po mojem en dan prej, ko določiš, kaj boš imel oblečeno, ko veš, da imaš nastop, veš, ona me bo razumela, mogoče smo malo punce v tem, veš, ampak pač moraš na nastop priti zrihtan, ker pač smo mnenja, veš, da če ti priješ na nastop ali pa bilo kam priješ, če ti priješ z nekim dobrim odnosom, da si, ne vem, lepo zrihtan, lepo oblečen, da pač imaš pošlihtane te stvari, malo po domače govorim, pač te tudi naročnik drugače jeme, kot da bi mi prišli tja, ne vem, totalno, ne vem, zmatrani, totalno brez energije, ne. Tako da se začneš v bistvu vse en dan prej, ko lepo pakiraš, pa si lepo pripravljaš, po poti na koncert nastane toliko enih zgodb, čisto iskreno, od petja do tega, da se včasih jočemo, do tega, da si izpovemo, ko mogoče nimamo kdaj časa iti na kavo, neke osebne probleme, do tega, da take zafrkancije nastanejo, veš, ali pa neke besedne zveze, ali pa neke interne fore. In če vama bi zdaj povedal te fore, jih ne bi razumela, veš, in bi se vama zdela brezvezne, ampak med nami recimo pa je to ono wow trenutek, ne. Pa ko prijemo na špil, čisto iskreno itak prvotonska, te vse stvari pred špilom, tudi ponavadi kakva večerja, nekaj spiješ, se oblečeš, pa na oder, pa vedno tako, vedno imam en ritual, roke, klasična, opa, pa je to, pa sam greš, pa še imam recimo taki ritual, da samo tak enih 30 sekund sem v tišini, mižim, nič z nobenim ne komuniciram, pa predno, ko grem na oder, vedno, to pa res vedno, ko grem na oder, pred stopnicami ali pa karkoli, no, se vedno prekrižam. Ne vem zakaj, ampak koliko sem veren, pa vse, ampak to mi nekako pomaga. Pa nastop, pa se zgodi 1100 enih prigod od tega, da je bilo na enem nastopu, zdaj bo glih v Mariboru na trgu, da je meni se prav pokvaril, oziroma, kako naj rečem, druga bas od bas kitare. In sem od 1 uro koncerta sedel. Predstavljaj si poln trg v Mariboru, ti pa sediš in ne veš, kaj naj narediš s pasom od kitare, zato ker se je pač nisi ga mogel več skupaj dati. In bolj hvala Bogu je prišel nas snemalec in je tisti pas mi nazaj nekako, ne vem kak, z polnilcem od telefona. To je bila taka prigoda. Pa si šel skakat dalje, ne? Pa sem šel Pa fešta. Pa sem šel skakat dalje, ne? Po nastopu pa slikanje. To je čisto iskreno nekaj najlepšega, no? A veš, ko vidiš od najmlajših pa do 60 let, 70, ja, smo vas videli na televiziji, kako ste fajn, ja, veš, malo ti pogreje dušo po srce, ne. Pa domov,
pa ponavadi je tako, da jaz se vozim z bobnarom pa kitaristom, a ne, in smo vedno tako, da naš kitarist zaspi prvi. 5 minut pa spi, naš Kevin. Mi je z našim Filipom Bobnarom pa imamo tako debate po špilu, veš, kaj bi lahko izboljšal, ne vem, kaj je bilo v redu, kak ni bilo v redu. Po pa spat, po pa v novi dan, po pa faks, pa učenje dalje. Mogoče treba samo omeniti, da v bistvu originalno ste v bistvu polkaholiki, v bistvu 4, drži, Tako, ne? tako je. Imate pa torej, da bodo tudi ostali, ki to poslušajo, razumeli, imate pa potem tudi možnost razširjene ekipe, v bistvu, kjer pa igrate potem, recimo, če igrate še malo več zabavne glasbe skupaj, tako, ne? Torej, v z osnovi smo bobni, štirje, z dodatno kitaro. Ja, tako, v osnovi smo 4, pa imamo pa še zraven bobnarja, pa še enega kitarista. Ok, pa še vsa ostala ekipa, ki je vzadaj, ki pač zaradi videospotov pa marketinga pa vsega vzadajo, ali pa ki tudi rihta neke informacije za nastope od bookinga in tako dalje. Ampak ja, na odru pa nas je ponavadi 6. Ponavadi 6, no, tako da smo pa eni vreji klapa, veš, ker tak, moje mnenje je, da je vsaki band v Sloveniji eno malo podjetje. Čisto iskreno. Zaradi tega, ker a veš, v podjetju moraš imeti kolektiv, ki se šteka, ki mora imeti isto vizijo, pa ki pač dela v dobro firme, a ne. Tako smo mi, 6 zelo različnih karakterov, res zelo različnih karakterov, se kdaj zgodil kakšno nesoglasje, a veš, ampak malo mi je tako postavljene stvari v osnovi kot v podjetju, a veš, in če ima nekdo malo več znanja, ne vem, iz marketinga, ok, je njegova beseda tam končna, veš. Če je imel nekdo več znanja, zmišljujem si o bookingu ali pa, ne vem, o videospotih, kak posnet, je pač tisto njegovo področje. Razdaljeno delo, ker se mi zdi, da če se vsak v vse, pač da imaš en mikser vsega, pol je preveč. Pol se mi zdi, da se zgubi fokus. Sej, v podjetju je isto, če ravno tako gledaš, ne. Jaz upam, da si ti, glede na to, da si študent na usmeritvi management in organizacija poslovanja, da si ti tisti menedžer potem v skupini, ne? Da malo uporabljaš znanja pridobljena na EPF-u. Uporabljam, ampak nisem menedžer, to pa res sem bolj kako bi temu rekel, odgovoren za videospote, pa za podobo, kar se videospotov tiče. Poskrbijo drugi za management, recimo moj brat, ki isto študira na EPF-u, to moramo omeniti isto na smeri management, če se ne motim. Tako da smo tako polovico benda je v bistvu na EPF-u, ne. Tako da nekaj se pozna. Super, mi smo zelo ponosni. Ampak ja, pridejo pa znanja absolutno prav, če si iskreno lahko toliko vzporednic vlečeš. Mogoče se komu ne zdi, ampak toliko je enih vzporednic med biznisom ali pa ekonomijo specifično, pa med glasbo. To pa je res hudo dosti. Od tega pač, da prvo imaš neke, kako bi temu rekel, ljudi, ki se morajo med sabo štekati, od tega, da imaš pol neke sisteme, sej uporabljaš Word, uporabljaš Excel na dnevni bazi praktično, uporabljaš neke programa za montaže videov, za socialna omrežja, kaj zmontirati, kaj napisati, ker pač bodimo realni, tudi socialna omrežja ali pa specifično marketing, lahko imaš ti povprečen komad recimo, pa če ga znaš zboostati oziroma če znaš promovirati, ti lahko to po domače povedano marsikaj reši, ne. Ampak ja, EPF je taka fakulteta, ko se prilagaja, ko vsi razumejo to, ko spoštujejo to, ko vejo, da pač še ima nek študent ali pa študent je, no, verjamem, da nas je več, vsak svojo stvar, ne. Zdaj si dobro temo začel tudi z tem marketingom in oglaševanjem. Se mi zdi, da to v glasbeni industriji pač moraš po eni strani tudi izstopati, ne, nekako na družbenih omrežjih in podobno. Kako vi to urejate v vaši skupini? Vidimo vas in vas lahko spremljamo na Instagramu in na TikToku vas vidimo. Še na EPF TikToku smo te lahko videli. Ja, to je res, ja. Mislim, da bila neka nagradna igra. Nagradna igra. Ja, smo snemali nagradna igra in pa za informativni dan je bilo še. Tako. Ja. Moram povedati, da na tisti TikTok sem kar dobil neke kako se temu reče, sporočil v inbox od tega, če je angleščina hudo težka na EPF-u, do tega, če ta profesorca, ne vem imensko imenoval, še vedno uči tukaj, ne, tako da je ful eni zgodb. Ampak ja, imamo za sabo eno zelo fajn ekipo, po mojem mnenju najboljšo v Sloveniji, Ray Music, ki skrbi za marketing, ki skrbi za management. Se mi zdi, da v marketingu, oziroma pa specifično v glasbeni industriji je tako, da če imaš neko dober profil, da znaš, rečemo temu, furati neko zgodbo, ki ima rdečo nit, to ljudi pritegne. Mogoče tudi ne rabiš mogoče zdaj, ne vem,
kako bi temu rekel, najboljše na svetu igrati ali pa kvalitetno, ampak lahko ta zgodba potegne za sabo stvari, tako da imamo ljudi za sabo, ki to ureja, da lahko imamo mi res fokus zgolj in izključno na nastopih. Se tudi pogovarjamo o kakih, kako bi temu rekel, kaj že, no, da se ne spomnim, mrču, če si iskreno, no, da bi tudi kaj o tem naredili, ker So že kakšne ideje? So ideje, ne ostanejo skrivnost, ampak z imena Folkaholik je lahko toliko enih stvari ven, daš čiskeno, tudi naš logo je harmonika pa vino, a veš, če že sam to povežeš, imaš celo kolekcijo, a ne, tudi delali smo enkrat nagradno igro za lučke, ravno prej smo se pogovarjali, pa smo imeli hudi, pa so bile take lučke, pa greva na lučke, pa vprašaj nekaj takega. In moram reči, da smo dobili ful veliko zanimanja, kdaj bo pa v prodaji, pa je to ono, pa tisto tretje. Pa smo bili tako, bomo počakali, da vidimo, če je prišel kakšne druge ideje, tako da v planu je, kdaj točno, ne vem, dobita vsak nekaj, evo obljubim. Hvala. Krasno, se že veselim. Obljubim, ampak marketing je pa ena taka stvar, se mi zdi, včasih so, ko se pogovarjamo s kakimi starejšimi, pa ne zdaj starejšimi, ne vem kako da, ampak ko se pogovarjamo s kom, ki je že dlje časa na sceni, recimo Modrijani pa tako dalje, pač 20 let nazaj ni bilo toliko videospotov, ni bilo, da je lahko šel ti na oddajo na YouTube. Danes se pač objaviš video na TikTok, če gre torej viralno, pač imaš praktično 2-3 nastope taka, ne. 20 let nazaj pač ni bilo tega in so se pač drugače znajdli, takrat so bili tudi festivali dosti bolj popularni, recimo narodno-zabavne glasbe, kot pa danes, ko pa se vsi bolj osredotočajo na marketing ali pa na neka socialna omrežja. Ampak vse je ta trend narodno-zabavne glasbe, se mi zdi, da se je kar vrnil v zadnjih letih. Ne vem, jaz gledam, na primer, ko organiziramo študentske zabave na Štuku. Najhitreje so razprodane karte, ko damo, ne vem, Modrijane ven. Ali pa, ne vem, danes je Atomik Harmonik. Pač to študentje zagrabijo in je dogodek razprodan v parih dneh. In to na fešta, veš, potem jaz sem zelo hvaležen, če si iskreno, da je do tega prišlo, ker pač nekaj časa nazaj je bila narodno-zabavna scena malo za to, pa se pa dvignila in zdaj kup enih bendov je na sceni, ki pač dobro dela, ki spodbuja slovensko glasbo tudi izven Slovenije, da ne bo pomote, ne. Je pa tudi ful mladih bendov, ki pač jih ljudi, oziroma ki jih še ne poznajo, ampak dobro delajo. In se mi zdi, da je že narodno-zabavna glasba postala mogoče toliko bolj popularna zaradi vseh hitov, ki so nastali, ne. In je tudi fora, da mogoče v narodno-zabavno zvrsti je prišlo, če govorimo tako z melodičnega ali pa tega vidika, dosti pridiha pop ali pa turbo folka pa tega, ne. Sej, da ne bo pomote, sej super fino, fajn, pač sej bojimo realni, sej tudi, ne vem, glasba se mora razvijati. Tako, vse recimo lučke ali pa ne vem, narodno-zabavni, recimo Ti moja rožica, sej to je klasičen narodno-zabavni komad ali pa pesem, no kakorkoli, ki je star, mislim, 10, 15 bo že kaj več kot 10-15. Pa ga vsi poznajo, res ga vsi poznajo in pač ne rabiš ti nekaj biti ekspert, recimo, ampak karkoli, ampak pač to se zgodi, tako da hvala Bogu, da mladi poslušajo, tako da sem zelo vesel, tudi mi smo enkrat bili na Štuku, če se ne motim. Samo enkrat. Žal samo enkrat. Bomo to spremenili. Spomnim, da je bilo, se mi zdi, da ko je harmonika notro, da veš, Slovenci imamo to v zavisti, ker začneš malo poskakovati. Jaz se spomnim, ker ne, če se spomniš, ampak takrat smo tudi na Štuku delali. Jaz sem vrtel, vi ste igrali. In prav spomnim se, imeli smo neko okvirno časovnico, mislim, da smo se, mi trije z Maticom smo se pogovarjali, tam nekje 2 uri, 2 pa pol. Jaz potem približno 2 pa pol uri pridem, 2 uri pridem, pa pač pogledam Matica, še kaki komad, super, ne, okej. Spomnim se, da je takrat taka dobra energija bila, da ste, mislim, da podaljšali še za vsaj pa ure. Pomeni, na 2 uri pa pol ste še moči celo na 3 ure 15, pa celo, če se ne motim, v kosu. Če se prav spomnim tega. Če si iskreno z vidika glasbenika je 3 ure naporno. Predstavljaj si, a veš, kdaj te na veci ne bomo lagali, se potrpiš, ampak ko pa veš odziv folka, veš, ko folk je zagret, a veš, to je tako v biznisu, ko viš, da imaš ti ful stranke, ti ne moreš zdaj reči, mi imamo pa dopust, ne? Ali pa ne moreš reči, ne vem, mi smo pa malo pauzo vzeli, ne moreš, vsakega moraš enakopravno jemati, vsakega moraš jemati, a veš, oni so prišli zaradi
tebe na nastop tako prijek stranka k podjetju, zato ker pač ne nekaj dobro delaš. In hvala, da podaljšaš glih zaradi tega, veš, da se folk ima fajn in če se bo folk imel fajn, tudi veš, da bo posledično naročnik se imel fajn, posledično to pa pritegne mogoče kak novi nastop sabo, ne? Mislim, novi nastop sabo, lahko te bukira za kak drugi, lahko pa, fantje, dosti krat se je že zgolo čisto iskreno, fantje, tako ste preprosti, tisto, bomo še pa mi kaj zmenili za kak nastop, ne? In se mi zdi, to ful dosti se gradi na odnosu, Bravo, zelo dobro povedano, res je, odnos je v glasbeni industriji, tako kot tudi v poslu, na zadnje ključen. Mogoče zdaj, glede na to, Pina, da si tudi navezala na marketing, me še sama ena stvar tukaj ne zanima in sicer se vam zdi, oziroma ali že kaj ciljate s pomočjo marketinga dosegati tudi mogoče druge trge. Trenutno vemo, Slovenija, nastopate tudi na Hrvaškem redno, če se ne motim, tudi Črna Gora, drži? Ja, bili smo že 2 leti zapored v Črne Gore. Tako 2 leti zapored so že bili v Črni Gori, tako. Povej še na malo, kje ste oziroma kaj vam je mogoče cilj? Ne vem, koliko kaj nastopate. Vemo, da naša glasba je zelo podobna, narodna zabavna je zelo podobna, kaki mogoče avstrijski tudi ne. Recimo, vem, da ansambel Saša Avsenika, oni imajo, mislim, da celo polovico špilo pa v Gori, polovico tukaj pri nas, ne, pomeni so zelo, ne, mogoče kaj pa je tu vaš cilj glede tujih trgov, še dodatno? Čisto iskreno smo imeli mi ne strategijo, no, ampak so se tuji trgi odprli s tem, da smo začeli delati njihove pesmi, torej ne vem, poznata zihere recimo Ne pijem, ne pušim, Jelena Rozga, ne. Mi smo recimo to dali v polko na harmoniko. Pa se s tem recimo z nekimi takimi coveri odprl hrvaški trg, ali pa Ako te pitajo od Graša smo dali v polko, pa se recimo odprl hrvaški trg, ne. Tudi letos smo dali pred poletjem hit poletja, samo da se Brajde, v polko in se je s tem pač malo pridobilo novih špilov, novih koncertov, posledično je pač to, ker smo na Balkanu, no, potegnilo tudi sabo Črno Goro, ne. In imamo, da ne bom lagal o kakih procentih čisto, ampak se mi zdi, da počasi bo že tako, da bomo skoraj pol koncertov imeli na Hrvaškem, pol pa v Sloveniji. To je dobro. Ampak ja, na Hrvaškem je tudi fajn, čisto iskreno tudi zašpilamo kako slovensko, da ne bo pomote, ne. Valjda, ampak tak, tam nas folk jemlje kot, vi ste iz tuje države, sosedi, kličejo nas Janezi, ne, da ne bo pomote. Klasično. Vi ste sosednji, ampak pač igrate našo glasbo. Ampak mi tudi probamo njim slovensko besedo, slovensko pesem približati. In recimo, dosti krat na koncertih naredimo tako, da pojejo recimo Oni v dolini tihe, ali pa Ti mojo rožico, recimo. Plus naše komade, kdaj, ampak tako da zdaj nekega cilja, zdaj bomo pa šli, ne vem, v Avstrijo pa Nemčijo, zaenkrat še ni. Smo nekaj razmišljali o tem, čisto iskreno, ampak zaenkrat nam je bistvo Slovenija, Hrvaška. Bili smo tudi v Črni Gori, to moram povedati. Ampak ja, dosti ansamblov pa dela v Nemčiji, recimo Saša Avsenik, Kapo dol. Oni so slovensko, je že to pač gospod Slavko ali pa vse, ampak oni pa res dosti igrajo, oni imajo prav turneje. Oni so prav tam včasih po teden, 2, karkoli, ne. Tudi slišal sem zgodbe, recimo od Alfija Nipiča, ko smo bili v Mariboru. Oni so v najboljših časih bili samo 2 meseca doma. Oni so imeli po 300 nastopov na leto. In ni časa za družino, ni to, ne. Tako da Hrvaška pa Črna Gora, to, kar še imamo mi, je vrejo, ne. Ampak isto se ful enih prigod nastane, ne. Mogoče pa razmišljati o tem, da date lučke v nemščino. Recimo, iskreno, ampak to jaz mislim, da bi takoj Evo pa malo poslovno idejo. Evo, tako. Ne, ful je fajn. Se vidi, na kateri fakulteti študiramo. Hvala lepa. Za provizijo se bomo potem zmenili. Ja. Za procente, ne? Za procente, ja, seveda. Dobro. Ne bi ravno glas povedal, veš, ko pošel Pino. Absolutno. Fajn je drugače igrati v tujini, čisto iskreno. Ampak veš, Slovenija pa Slovenija. Kje imaš večjo tremo? Ko greš na slovenski oder ali na tuji? Če še sploh imaš v bistvu, no. Imaš? Čisto iskreno, največjo tremo imam, ko igramo pred domačimi ljudmi, torej ne, ko smo v Mariboru. A veš, ko vidiš ljudi pod odrom, pa svoje prijatelje, ki te poznajo iz plenic ven, čisto iskreno, in ti ne moreš zdaj pred njimi, po domače povedano, se pretvarjati, ti pač si, kar si, a ne. In te malo stisne, ko veš, da te spremljajo, pa ata, pa mama, pa punca, pa vsi te spremljajo, ne. In imam čisto iskreno večjo tremo, ko sem pred domačimi ljudmi,
kot pa nekje v tujini, ali pa drugod po Sloveniji, ne. Teda tudi na Štuku, recimo, smo tako, ok, a veš, kot, ne vem, 18-letnik, 19-letnik, predno, ko smo začeli, valjda, kam greš v Mariboru na Štuka, recimo, ne. In pač se ti malo flashbacki vrti, veš, ok, ne vem, 5 let nazaj sem bil tu, pa tu, pa igram na odru. In imam večjo tremo, glih zaradi tega tu pri nas, mislim v okolici Maribora, kakorkoli, kot pa bilo kot drugi, ampak to sem mnenje, da pač moraš ti balansirati malo to. Fantje, lani na Martivanju ste super opravili, tako da ni bilo hvala videti lepa. treme, Hvala lepa. vas moram pohvaliti. Ne, vse veš po eni strani, ko pa recimo na takih koncertih, ne vem, Kongresni trg, pa tu trg Leona Štukla v Mariboru, ko pa vidiš poln trg, pa ti da energijo nazaj, pa to tremo kar nekako potlačiš, ne? In pol se je dostikrat prišlo z odra, mislim, si šel na oder s full treme, no, a malo sem se zagoril, full treme, nisi vedel, kaj pač pričakovati, pa greš dol z odra in se mi je dostikrat recimo že meni zgodilo v glavi, a to je že mimo, to je to, ko ne dojameš, niti kar se je zgodilo, ne. Ampak ja, mi probamo dati na nastopu 120% od sebe, pa kaj bo, čisto iskreno. Mi se ne obremenjujemo, mi pač damo vse od sebe, zdaj pa se zrihta vse tako treba, čisto iskreno. Gašper, jaz mislim, da bi marsikatera oboževalka ali pa oboževalec danes hitro zamenjal mesto z nama z Matijasom, ne, da bi se danes s tabo pogovarjal, tako da mi da si štejemo veliko čast. Ampak če zdaj mogoče malo pozabimo, da si Gašper iz Polkaholikov, pa rečemo, na primer, da si Gašper študent EPF-a. Kako izgleda tvoj dan? Joj, to pa čisto iskreno ful različno. Od tega, da včasih čisto iskreno pridem na kakšna jutranja predavanja, nisem šel, ker pač enostavno nisem jutranji človek in če ti igraš 2 dni vikendu, pol je v ponedeljek res težko vstati. Vsi imamo napake, tako da ti je oproščeno. Hvala lepa. A veš, samo kaki profesor si pa. Ne, sem pridni študent, tako sem že na začetku povedal, absolvent, trenutno pišem diplomsko nalogo. Je mogoče včasih to težko uskladiti, sploh glede tega, ker pač takrat, ko imajo drugi prosti čas, recimo med vikendom, imaš ti nastop in pač moraš nekako zbalansirati to, da pač moraš sproti delati, čisto iskreno. To sem jaz ugotovil, da je to najboljši način, sproti delaš pa, da se čim prej vse rešiš. Recimo v prvem letniku se je meni zgodilo, da sem si pustil nekaj izpitov za jesensko obdobje, avgusta. To je bila najslabša odločitev v mojem življenju, ker poleti se učiti, to res dobenemu ne priporočam, poleti se učiti, prvo kot prvo nimaš energije, vsi tvoji prijatelji ali so na morju, ali so v eni, ampak se mi zdi pa, da EPF tudi taki faks, tako sem že prej rekel, ful znan, ti da za življenje, plus tega ful se ti tudi prilagaja, plus tega isto, pa še res je lep faks, to lahko potrdimo. Sploh zdaj, ko novo podobo pridobiva. Ko imamo novo avlo, recimo, sem bil res zelo vesel, da se je tudi to izboljšalo. No. Pa tudi se mi zdi, da je urnik tudi fajn narejen, da se ti znajo, tako sem že rekel, prilagajati. Pa tudi imaš ene obštudijske dejavnosti, ki te pač spodbujajo k temu, da si produktiven. Jaz sem se recimo naučil to, da ko je faks, se zgolj izključno posvetim faksu, pa dam pač glasbo z tistih par urc na stranko, pa je glasba, pač faks počaka. Sej ne rečem, da se je že zgodilo, pa da sem recimo zjutraj bil zaspan, pa nisem šel, tako sem že rekel. Zgodilo se je tudi to, da sem takoj po nastopu se šel učiti, čisto iskreno, ker pač ni druge opcije, ne. Ampak zgolj zaradi tega, ker sem imel v sebi, verjel fakulteta je dala mi poznanje za življenje, ker če bi jaz bil pa, ali pa če bi EPF bil faks, ki ti ne bi dalo dovolj znan, bi tudi meni bilo posledično vseeno, ne. Zdaj pa, ko vidim, kako se profesori trudijo, da pač delajo v dobro nam študentom, kako se EPF na splošno kot organizacija, kako se univerza trudi v Mariboru, pa pač tudi te plaže, ne, sej, pa tudi take, bojimo realni, res je dober predmetnik, da lahko dobre stvari odneseš, ne. Kako pa se recimo pač dejstvo je, da ne glede na vse nastopanje je stres. Ja. Študij je nek nivo stresa. To je dejstvo. Temu se tukaj si ne moremo metati peska v oči. Zato me zanima, kako pa mogoče se v bistvu ti, kako se soočaš s tem pritiskom, stresom, ki prihajata v bistvu v tvojem primeru sedaj iz 2 različnih smeri, ne? Marsikdo na fakulteti moče ima to samo eno smer, pomeni fakulteta.
ti pa imaš zraven še eno stvar, ki ti prav tako jemlje, tako kot si že sam sicer omenil, veliko časa in pa tudi, bomo rekli temu, tudi živcev. Če si iskren, kot prvo naj povem, da ne bomo jamorali, ne, ker ljudem se dogajajo po svetu take hujše stvari, kot to, da imam jaz glasbo pa faks sabo, faks pa glasbo v življenju. Ampak če si iskreno, res iskreno, pa Tom po moje prvič povedal, včasih se zelo slabo spopadam s tem. Zelo slabo v smislu, ker se počutim brez energije in nimam motivacije, ne recimo za delati kaki novi repertoar ali pa se učiti in mi sploh med zimo, ko je samo bolj taki vibe je čist drugačen kot pa poleti, mi čist dol pada in se zelo slabo spopadam s tem čist iskreno, ampak sem skozi leta na faksu ugotovil, da si je pa fajn vzeti recimo, ne vem, čas za sebe pa iti prebrati kakšno knjigo o življenju ali pa o psihi. To sem ugotovil recimo, da mi tudi fajn dela. Imel sem tudi določene trenutke v življenju, pa že tudi prej, pa ne da karkoli jamoram, ne, ampak hočem pač pomagati, če imam mogoče dokaj isto, da pač te ne rabi biti strah recimo iti k terapeutu, ne. To ne rečem, da si ne vem kaj zaradi tega, ampak mogoče je pa fajn, da ven iz sebe to, ne. In sem se včasih zelo slabo spopadal s tem. In recimo, jaz sem lahko vse znal ali pa se naučil snov za 10, rečemo za 10 evo. Pa sem prišel na izpit, pa sem zmrznil. Ker sem bil pod stresom, ker sem vedel, ok, za izpit odpišem, pa že moram šibati v Ljubljano na neko snemanje. Naprimer. In sem imel v glavi čez izpit, ok, zdaj moram pa še to pa to vse zrihtati. Ampak prosim pa, tako sem že rekel, ugotovil, fajn pomaga pogovor, recimo, pa ful pomaga, vsaj meni osebno, nek sprehod, glasba, da se odklopim od vsega. In če bo komu te besede pomagale, sem hvaležen, sem vesel, da se mi javi na Instagramu pa na Facebooku. Zdaj si že kar nekaj dobrih nasvetov dal, veš, prvi že, da ne puščajo starih izpitnih dolgov, ne, da se reši vse sproti. Evo, zdaj še glede mentalnega zdravja, tako da jaz mislim, da bo fajn odseki nastali. Ne, upam, ne, pač se mi zdi, da je psihično zdravje človeka, Matijas, ti si DJ, pa veš, če ti nisi s psiho, ok, tudi na odru neš do 100% od sebe, ne, tudi ljudi, mislim, folk, bom tako povedal, to opazi. Oni opazijo, če si ti bolan na odru, če si ti prehlajen na odru, če se nekako slabo počutiš in pač moraš dati, ker oni so pa zaradi tebe tam na nastopu in ti pač nekako živiš od njih, ok, pač živiš od, mislim, dobiš nek denar, da ne bo pomote za nastopa, ne, ampak meni bolj kot denar na nastopu pogreje srce to, da prije po špilu do mene oziroma specifično do nas, ne vem, ščerka pa mama reče, ja, je pa imela ščerka, kaj je bilo enkrat, težko obdobje, ker se je učila za maturo, pa je dala vaško matgor, pa se je boljše počutila. A veš, muzika zdravi očitno, pa te malo nahajpa, veš. Vse verjetnost, da tudi, ko ste se kdaj učila, sta osla poslušati glasbo, ker vam je bilo dolg čas, ali pa niste se več mogli. To je zdaj mogla reči, veš. To je mogla reči. Ampak mislim, da ni to samo rekla slučaj zaradi tebe. To je mogla reči, veš. Jaz bi tu kar verjel. In pač so, a veš, pritiski konstantno, ali pa si pod nekim ne mi rekel, veš, vse, da ne pomote, mi nismo dobene zvezde, tudi ne smatram slovenske scene, kot da je bilo kdo nekaj več, ker pač muzika je prijateljstvo. A veš, biznis imaš konkurence, recimo, ne, pa se ne pogovarjaš, pa še grdo gledaš, tu ni. Tu k večjemu, ko smo na kaki vdaji, si damo roke, se spodbujamo, a veš, to je fora muzike, ne. Tudi, ko ustvarjaš nove pesmi ali pa video spote, vedno je nekaj novega, pa vedno se nekaj naučiš isto kot na faksu, ne, vedno. Kaj pa bi mogoče, če se zdaj, ko si omenjal glasbo, da se mogoče še samo za tenek vrnemo na glasbo, in sicer daj nam zaupaj, kak pa v bistvu izgleda ustvarjanje glasbe? Pomeni mogoče, daj nam nekaj uvidov od iz zakulisja ustvarjanja, pomeni najprej potrebujete neko idejo, potem melodijo, potem, ne vem, snemate kasneje, pišete, oziroma vam pišejo to, ne vem, to boste sam, to bo zdaj ti povedal, tekste in tak naprej. Mogoče na kratko o tem, potem pa se vrnemo spet. Pa čisto iskreno, tako sem že prej povedal, imamo eno super ekipo produkcijske hiše Ray Music za sabo in ponavadi je tako, da mi dobimo nek demo, torej neki Matijas, vem, da razume, nek osnutek na nek osnutek na telefonu in na podlagi tega potem mi skupaj naredimo nek aranžma, torej
kak bo kitara tam nekaj zaigrala, kak bo bas zaigral nekaj, kak bo harmoniko zaigrala nekaj, torej se v bistvu igramo, po domače povedano pa se igram, kot da bi se z Lego kockami igral. Pol pa malo prepevamo, mislim, ko dobimo isto besedilo, ne, malo vidimo, komu kaj paše za pet, pa skupaj predebatiramo. Pa navadi tako, ko je neki ta osnutek narejen, se pa gre v studio, pa se vse posname, torej od inštrumentalov do vokalov, potem pa se začne razmišljati o videospotu. To ti del imam jaz pač iskreno najrajši. Zakaj? Ker je vedno neka nova ustvarjalnost. Meni je ful fajn, ko dobimo kaki demo, recimo na telefon ali pa nekaj, pa besedilo, pa se lahko ti igraš. A veš, ti ima zdaj pred sabo, ne vem, zmišljujem si papir pa svinčnik, zdaj pa pač moraš z tega nekaj narediti. Pač moraš nekaj narediti, pa moraš gledati, da bo v prvi vrsti itak nam všeč, da bo nam to v glasbenem žargonu ležalo, pa da pač folk to zagrabo, torej da bo folku všečne in se vedno neka nova dinamika spostavlja, veš, saj ne rečem, se vmes se skregaš, pa ne, jaz bi to tak naredil, sej. Ko smo začeli, smo bili stari, moj brat je bil star 16 let. Kaj sta videla delala pri 16, recimo, ali pa jaz sem bil pri 16, če si iskreno na štuku. Dijak na štuku, na šanci. Saj midva tudi. Zabavi, ja. No, a veš, tako. on je recimo bil na gimnaziji, pa že recimo prišel domov z gimnazije, pa oddaja pa tisto tretje, pa se praktično v pogonu 24 ur, ne. In smo se s tem igrali, pa prije do videospotov, pa začnejo padati ideje, pa lokacija, pa kdo bo odigral glavno vlogo in glih pred poletjem, recimo, ko smo izdali novo pesem Janez, glih zaradi tega, tako sem že prej omenil, Hrvati te kličejo Janez. Pa se mi zdi, Slovenci smo nasplošno znani kot Janez. Ja. Saj ne, da je to kakva željivka, ampak v bistvu smo lahko ponosni na to, Ja, ne. In res smo je. hoteli narediti en, recimo, komad, ki združuje harmoniko, slovensko, pač slovenstvo, to, da smo ponosni, da smo Slovenci, pa da še, ker pač imamo dosti koncertov na Hrvaškem, da še pač oni to ta pomene razumejo, ne. In smo se odločili za videospot, da se si ga lahko pogledajo na YouTube, no, da bomo naredili poroko, na kjer gre vse narobe in potem prijejo fantje mene, ko sem bil pač ženin, no, rešiti z slovensko glasbo, slovensko harmoniko in smo pač bila žurka do jutra, ne. Super. Ko se pa videospot pa ta, kako bi rekel, ustvarjalni kotiček glasbeni konča, pa prije marketing, pa pol pa pride, da moraš to nekako ljudem povedati, da čez en teden pa pride pač komad ven, ne. Zgleda, da se imate vi na snemanju videospotov ful fajn. Ja, joj, toliko zgodb od tega, da sem jaz sem čisto iskreno najbolj neroden. Ker če bo pač nekdo, ne vem, če bo olupe kot banane, bom glih jaz. In spomnim se, ko smo snemali videospot Sobica, to je bilo leta 2, ne vem kjeri. Se recimo jaz tak z eno nogo že bil praktično na pol v Ribniku. Isto na enem spotu, ne vem kdo od nas je bil, ampak smo imeli neki ogenj, pa smo se skoraj malo zažgali po domače. Isto zdaj na snemanju videospota Janeza, ko smo snemali. Kaj je bilo? Naš pevec je imel aro na rami. In pač on je mogel se pred kamero delati ful vesel, ampak njega je tista ara z tistimi pač prsti, ja, veš, v ramo not in toliko enih ful se nasmejimo čisto. Zato pa smo verjeli klapati, dokler se štekamo. Tako je tudi prav. Pač ne smeš zdaj glih pač moje mnenje, fajn je imeti v bendu, iskreno recimo tako jaz brata, pa prijatelje. Po drugi strani lahko to pa tudi velika slabost, ker pač če ne znaš ti balansirati to, da si ti na odru, pa da si to pač, da si na odru druge vrsta brat kot pa doma, pol se zna to pomešati, pol pa priješ domov recimo, ali pa ne vem, si doma na kaki kavi ali pa bilo kaj, pol pa se začne to vse pomešati, pa se začneš kregati pa vse, ne. Ja, odnosi so zakomplicirani. Ja, tako da recimo mi imamo to dosti ločeno, ne da smo zdaj mi z Maticom ali pa s komerkoli na odru čist druga človeka, ampak pač vemo, ok, na odru smo, tudi če bi se pred koncertom skregala, pač ne smemo to prvo kot pokazati, drugo pač ljudje bojo to začutili, ne. Veš, ti si glasbenik, ne, ampak velikokrat slišimo tak od starejših ljudi, pa to te vprašam malo, kaj študiraš, ono tretje.
Pa včasih rečeš, faks, no, vse včasih bi kar obupal, pa to, ne. Pa rečejo, ne, rabiš papir, ne, danes rabiš papir. In ti si tik pred tem, da papir dobiš, pišeš diplomo. Povej mi, kako ti gledaš na vlogo in pomen te formalne izobrazbe, pač tudi v glasbi? To pa je dobro vprašanje. To pa je dobro vprašanje tudi zaradi tega, ker meni konstantno babica govori, boš napisal diplomo, ne? Zakaj si vzel absolventa, zakaj nisi napisal? Počasi. In se mi zdi, da je fajn zgolj zaradi tega, lahko po eni strani do glasbe živiš, ampak rabiš pa še nekaj zraven, če si iskreno. In če se vpišeš, recimo v mojem primeru, pri meni je bil EPF prva odločitev in edina že od prvega letnika srednje šole. To pa je lepo slišati. Iskreno, ne da zdaj karkoli tak zaradi podcasta, ampak izključno zaradi tega, ker sem že takrat, bili smo z bratom pa to v enem drugem bendu, ampak že takrat sem vedel, jaz pa hočem delati nekaj v biznisu, jaz hočem delati nekaj v ekonomiji, to se je čez leta menjalo od marketinga do računovodstva, ampak se mi zdi, da če hočeš na taki faks kot EPF, ti da ful znano. A veš, od tega, da se ti naučiš nekaj montirati, da pač v končni fazi se tudi pri glasbi so finance notne in ti pač se moraš naučiti s tem malo balansirati, malo se naučiti, kaj od ne vem, kak računi stavi, tisto tretjo. In ti pač EPF da ful enih takih znanj, ki jih jaz lahko kot glasbenik v praksi, dobesedno v praksi uporabljam, ne. Plus tega ful lahko te stvari, tudi če ti na faksu to tako da teoretično, a pa ti da, na primeru neke druge industrije, recimo avtomobilska, lahko ti to nekako sporednico potegneš v glasbo, ne. Tako da sem zelo hvaležen, če iskreno vsem profesorom, pa profesorcam, pa vsem na faksu, da pač davajo tako znanje, kot so. Pač, če si iskreno, jaz se tega en čas nisem zavedal, ne, kako znanje ti da EPF, ampak pol čez čas pa ugotoviš, profesorca je pa imela prav, ali pa, to še ti pa prav prišlo, ne. Zdaj se ne spomnim točno vseh predmetov, ampak recimo spomnim se predmeta, mislim, da je bil management ali vodenje podjetij, nekaj take, ki te učijo voditi, veš. In ko imaš ti, ne vem, mislim, da so 3 različni stili vodja, ne me za besedo vzeti. A veš, in ti vidiš recimo vodjo benda, ker pač vsak bend ima neko vodjo, pač v našem primeru to moj brat, vidiš, ima pa tak način vodenja, veš, in lahko dobesedno, recimo jaz sem dosti krat na izpitu, ko je bil kakšen praktični primer, povezoval to z glasbo, ne. In mi je bilo dosti lažje, a pa sem tudi dobil kako sporočilo, kako bi pa to dal v prakso, kako bi pa to v prakso, in pač sem vsem na podlagi muzike povedal, saj ne rečem, saj mogoče pa se kdo ukvarja, ne vem, s kakim športom, pa lahko to poveže, ne. Dobro si povedal tisto na začetku, torej v bistvu vaš band ste kot eno podjetje, ne? In tako kot si rekel, vsako podjetje rabi ekonomska znanja in posledično rabi tudi vaš band ekonomska znanja, ali dovolj je, da je en človek kompetenten na tej ravni, ne? In v tem primeru, če sta to vidva z bratom, še toliko boljše, ne? Kaj pa mogoče, katera znanja, recimo poleg vseh te, ki si že omenil, recimo se ti zdi tudi, da so na EPF-u tista, katera vam res v vaši poslu pomagajo? Torej omenil si finance, omenil si marketing. Ne vem, kako bi to v besedo, ampak odnos vizualno pojava, veš. Da ti veš, ko priješ na nastop z naročnikom, da mi ne moreš dati, alo stari, kje si, ampak poslovni bonton, bravo. Management človeških virov, evo ga. Recimo tako, bravo. Da ti, ko priješ do naročnika zdravo, da imaš nek spoštljiv odnos, ne, ker se mi zdi, da ful naročnikov v Sloveniji to ceni, pa se mogoče ne zdi tak. In to recimo tudi vodenje recimo, ena taka kompetenca se mi zdi, organizacija, predvsem to. Time management. Ker če imaš ti, recimo nas je na odru 6, plus na nastopu tonski mojster, plus vsa ekipa, ki je zadaj v studiu in tak dalje, to je v bistvu prek 10 ljudi. In da ti organiziraš 10 ljudi, vsak ima še neko svojo stvar, pač moraš res biti organiziran, tudi ko se spoti snemajo, recimo, najbolj se poznam, ko se video spoti snemajo. Tu pač moraš res imeti, neki plan, neko organizacijo, mi imamo pa naj tak, da pač, zdaj, če se navezam na prakso, veš, ko povezuje, itak. Imamo pa naj tak, da se da neki okvirni plan, ne vem, od te pa te ure se to pa to snema, zdaj pa da bi imeli točno določeno to pa ne, zaradi tega, ker smo mi štirje med sabo tudi taki,
da nijamo radi, če je vse tak, pa tak, da imel ti, ne vem, na spotu napisano za se pa to naredil, ampak ful radi improviziram. In to je najboljša stvar. Teda ta znanja, kaj bi se lahko drugo spomnil? Taka vprašanja sta dala, veš, da moram razmišljati. Kot da izpit pišemo, veš. Zdaj si absolvent, moraš nekaj delati. Informatika recimo ista stvar, ne, Word, Excel, recimo za kakšne finance ali pa to. Skratka, v bistvu zdaj si že naštel praktično 3/4 predmetnika, tako da prvega letnika, naprimer, ne, ko je... To je zdaj dokaz, da res dobro pokriva, da naš predmetnik res dobro pokriva ta poslovni svet. Zdaj smo zauzeli, veš. In glasbeni svet, poslovni in glasbeni. Ja, smo spet povezali v prakso, veš. Ne, pač fajn je, ker res lahko povezuješ, ne, zato pa sem tudi na EPF-u, pa verjetno bom vztrajal tudi na magistrskem študiju. Pomeni, z drugimi besedami, če se še mogoče samo za tem, ne veš, to, kaj je prej Pina omenila, pomeni formalna izobrazba oziroma ta papir, kateri se imenuje diploma oziroma kasneje magistrska, kakorkoli, in pa s tem tudi pridobljen naziv, je stvar, katero bi priporočal definitivno vsakemu, ki se ukvarja, bodi si za nekim sporedno, tako kot ti, za glasbo, nima veze, športnik, glasba. Imeli smo tukaj tudi Ilko Štuhec, recimo. Sevijo sem spremljal. Je enako rekla. Pomeni, da vseeno formalna izobrazba je pomembna, ne glede na to, kaj počneš v življenju, ker res nikoli ne veš, kje se kdaj kaj zalomi. Ne? In fajn je imeti tudi plan B. Ne? Točno to. Pač, po mojem mnenju je fajn, da imaš še plan C, pa mogoče D včasih, ampak mislim, da ti da formalna izobrazba, torej nek papir, ne? Neko osnovo za življenje, veš, ker vse stvari ne trajajo večno, diplomo pa imaš večno. In lahko z njo pač delaš, imaš tudi neko podlago, tudi podjetja, če bi se zaposlil kakorkoli video, in se mi zdi, da imajo tudi delodajalci drugačen pristop do tebe, če imaš ti neko formalno izobrazbo vzadaj, pa recimo ve, ne vem, on je pa bil 3 leta na EPF-u, neka znanja o tem ima, kot pa da bi jaz prišel sam zgolj, ne vem, k nekomu delodajalcu zgolj z tistimi stvarmi, ali pa srednjo šolo, ali pa bi prišel sam s temi stvarmi zgolj iz prakse. Recimo jaz ne bi pol toliko stvari, ki jih uporabljam v glasbi, uporabljal, če ne bi bil na EPF-u. Ker tudi če sem prej imel nekaj stvari vzadaj, v smislu, ne vem, tak mora biti, ti pa EPF pač malo odpre. Širšo sliko imaš, Širšo sliko in pač sem mnenja, da pač moraš imeti sej, greš čez marsikaj, iskreno, ne, ampak od vzponov do pacov, ampak v končni fazi pa tudi spoznaš prijatelje, ne. Veze je dosti. Faks ena dobra stvar, pa se ful imaš ob študijskih dejavnosti pa vsega. Kar se mene tiče, formalna izobrazba, ja, nujno, pač naj se vsak sam odloči, ampak jaz, če bi se še enkrat izbral, bi se isto odločil. Fajn so študentska leta, ne? Ja, mislim, mogoče ne morem toliko žurati kot ostali, ali pa ne morem toliko ven hoditi, po drugi strani pa sem toliko zadovoljen z vsem, kar trenutno imam ali pa kar smo ustvarili, da niti tega ne pogrešam. Ker vem, da tu, kjer smo trenutno, pač je en kup enega truda vzadaj. Če je nekdo, ne vem, po srednji šoli ali pa v osnovni šoli šel domov, pa na telefon, pa igrice, kakorkoli, ne vem, pač mi smo šli vaditi, mi smo imeli vaje, nas so starši v osnovni šoli vozili, tudi se spomnim v Ljubljano na vaje, po službi, takoj po službi Gašper, tisto tretjo, Rene, Žiga, pač moraš imeti. Starši imajo tu, jaz mislim, da pri vsakem glasbeniku oziroma športniku ključno vlogo in res velike zasluge, ker kaj se starši so za nas, ko smo bili mlajši, pa nismo imeli vse teh možnosti sami naredili, jaz verjamem, da se tu pridružuje lahko marsikdo, ki je imel kakršnokoli obštudijsko ali pa obšolsko dejavnost. Ne? Pa polko vidiš, ne vem, sanjal kot DJ, da boš, na polno štuka, ne? In ko se dejansko to zgodi, recimo vsaj jaz sem bil taki, ali pa sem taki človek, vedno ob nekih takih dosežkih, ki sem jih pač sanjal, pa so se recimo zgodili, sem vedno prvo pomislil, ata pa mama, vedno. Pa ne zaradi tega, ampak jaz... Prvo nima poveš tudi, ne? Jaz iskreno tudi, ko kak je video spod, pa to izdamo, nima prvo pokaže. In vem, da če sta ona dva, če nima dva, pač če nima dvema, pol vem, da bo šlo skozi. Nekak, a veš, zanka, mislim zanka, pač tak,
ključ, a veš, ne bi rekel do uspeha, ampak če rečete, ne vem, ponavadi ata taki, ne vem. Če pa rečete, fajn, ok, super, ni panike, ne. Edino babice to ne smem spraševati, ker ona bo rekla vse v O, redu. ne, babica je pa tista, veš, takrat, ko so bile popularne te skinny jeans kovbojke pa razstrgane. Kak smo jih, pa se si boste prehladili kolena, pa to, veš, klasično, ampak babice se mi zdi, da še bolj žarijo od ponosa, ko Ja, pa tako, starši. ja, Se res mi zdi, je. da še bolj žarijo ponosa, veš. Ampak sej, tako v vsakem biznisu, veš, poznaš prijatelje, tako tudi spoznaš kakšne sovražnike, ne, Ja. ali pa tisti, ki te nimajo najbolj radi. Jaz mislim, da je ni za zameri, da se z vami pohvali. Oh. Ja, bodimo iskreni. Pa, a veš, to bi mogli za njo vprašati, ampak to bi po moje 2 uri lahko. Bo ona je posedel. naslednjič prišla na podcast. Jo. Lahko povemo. Ne, ker bom rekla, ne, Gašper, to pa ne, pa tisto tretje. Tak se mi dolžen še marsikaj od tega, da moramo tudi enkrat skupaj zaplesati, pa jaz ne plešem, recimo. Ne, Pa na kosilo moraš iti zdaj fratke spet, ne? ja, to pa karte moram iti igrati, veš, pa človek ne zdi se, to pa moram iti igrati. To fajn delo. In pol nas sprašuje, kdaj naj ti diplomo pišeš. Če si pa tak zaposlen? Točno to, a veš, ampak imam fajno mentorco, ne, tako da razume to, ne. Ampak ja, ne. Fajn je EPF, fajn je ta, fajn ima ta podcast, fajn imate podcast, tako da mi je fajn čiskeno, pa tudi upam, da je vama, no. Odlično. Jaz imam samo eno zelo pomembno vprašanje še za konec. Tako da moraš paziti, kaj boš odgovoril. Kaj bi prišli polkaholiki na EPF brocovanje igrati? Pač sploh nijam nič za razmišljati. Komod. Evo, zmenjeno. Komod, mislim, to zdaj, evo, bom pol po kameru. Boma poleno rekla po podcastu. Pogodbo podpisali, zdaj ne vem, prej sem se z Matijasom za nekaj procenta, že zimno, zdaj sem s tabo, pa pol Matijas ne nič dobil, ali kako to, ne vem, kako se razumem. Ne, z veseljem, štuk je pa, jaz rečem, prestolnica. Študentske kulture. Tako. Za ogromno Absolutno. generacij že. Ne? Jaz pravim, da štuk je kratica za študent tam ustvarja kariero. Prav, da nisem nikoli, ja. jaz pol nisem nikoli poštudiral, kot ime štuka, veš, ona pa zdaj s takim No, evo. prav odraslim, Evo, onim, evo. všeč mi je, veš. Veš, kaj še mi samo mogoče povej? Omenil si že, da si res zadovoljen na fakulteti, da ima fakulteta posluh za umetnike, za glasbenike. Ampak mogoče daj mi še malo konkretiziraj. Torej, na kak način vse se ti pa res zdi, da fakulteta, da ti EPF pomaga pri tvojem študiju? Mogoče malo bolj konkretno. Tudi marsikdaj je že bilo to, nam je en profesor rekel, ko sem imel predstavitev seminarske naloge, najbolj na svetu, res sem spal po moje pol ure, ker sem prišel po noči domov. Prijem jaz na faks, mislim, da je bil torek ali sreda, to je bil drugi letnik, prvi. Pa bi mogel predstavljati, bi bil zamenjen vse. Jaz sem pa hotel to dati, ker sem se pač sam hotel rešiti iz tega. Pa je profesor bil tak, lejte Gašper, mislim, glejte, kolega Peršuk je bil. Vidim vas, kak je, vem, vas spremljam, mislim, vem, kdo ste, bomo predstavljali za en teden prav. Pa sem tako, hvala lepa, ne. Ne, da zdaj kakorkoli si privilegiran zaradi tega, na nek način si, ampak v dobrem smislu. Tako da... V bistvu v smislu, kot da je cenjeno delo, ki ga delaš ob študiju. Ne? In ker pač vseeno tvoje delo, tako kot si samo omenil, je v večini po noči, kar pomeni, da seveda na nek način to potihoma vseeno tudi vpliva na faks. Se mi zdi, da te drugače profesori na EPF-u dosti bolj cenijo to, kar si rekel, če še imaš ti nekaj zraven faksa. Če vejo, da že ti, ne vem, pri 22-21 letih delaš nekaj, da dobivaš neki finančni prihodek, kot pa da ti sam hojiš na faks, pa čakaš, da napišeš diplomo, pa kaj bo, ne. Se mi zdi, da dosti bolj profesori to cenijo, ker tudi vidijo, ok, zagnan si, učil se boš, hočeš, nisi prišel na faks zato, ker pač, ne vem, hočeš jesti na študentske bone, recimo, ampak zato, ker pač hočeš nekaj sebe narediti, torej za svojo kariero, ne. Pa je takrat, ko si se ti odločil za fakulteto, sicer ti si dejal, da je tvoja EPF bila tvoja izbira že mnogo let nazaj, ampak vseeno me zanima, če mogoče se zdaj postaviš v vlogo glasbenika, ki ne ve, kam bi rad šel. Si pa že glasbenik, že imaš neko kariero, tako kot si jo že ti imel, preden si prišel na EPF. Bi to, da je fakulteta prijazna umetnikom, glasbenikom, bil faktor odločitve, recimo pri tebi, kateri bi te mogoče bi pretehtal? Ja, absolutno. Zgolj zaradi tega, ker se mi zdi, da bi se tudi jaz
ali pa bilo kjer glasbenik, športnik, karkoli, pač kultura, umetnost nasploh, bolj ceno ali pa bolj ceno svoj trud in bi imel tudi večjo veselje se učiti, pa vlagati v svoje znanje, kot pa da ti priješ na faks, pa je faksu čist vseeno zate, ono pač, lej, tu si, kak boš naredil faks, ne vem. Tu pa se dejansko profesor na EPF-u vsi trudijo, da pač ti, jaz, Pino, vsi narediš, pač vsi naredimo nekaj iz sebe, ne. Tako da pri meni je v bistvu bolj kot ne, ker sem že tudi imel nekaj starejših prijateljev ali pa znancev, ki so mi rekli, ja, veš, EPF pa je ful, recimo priporočila, evo to. Ja, EPF pa je ful taka kvalitetna fakulteta, veš, se prilagaja, ful lahko poveže z drugimi smeri, veš. Tudi mi smo lahko skupno na srednji šoli, pa sem te marsikdaj srečal, pa vem, da si mi to rekel, recimo, ne. In pač bolj kot ne, to izključno prevagalo pri meni, EPF, to je to. Skoraj nič druga. Jaz se spomnim, da pred faksom niti nisem gledal baš nekaj, kak je uni, kak je predmetnik, nič, pač sam, ok, tak, pa tak je. Da je fakulteta prijazna. Gremo, to. Sam, da je prijazna, da imaš ti nekaj še zraven, to je to. Mogoče še kakšen nasvet za naše študente? Učite se sproti. V redu. Izpite delati čim prej, ne si za poletje puščati. Če boste pod bilo kakšnim pritiskom ali pa da bo nekaj slabo šlo v življenju, se spomnite ali pa mislite na to, da imajo ljudje še slabše stvari v življenju, pa se rešijo iz njih, da če pač ne zmoreš več, ampak ali pa se počutiš, ne vem, nezaželeno, kakorkoli, ne vem, je fajn to nekomu povedati, ne vem, ali poiskati neko pomoč, brati knjige. V končni fazi, če imaš dober odnos s profesorom, se tudi s profesorjem zaupam, verjamem in vem iz svoje izkušnje, da te bojo razumeli. Ampak izpite čim predelati. Glavni in edini na svet. Pa meče nekaj za zraven, če se le da, ne? Ja. Video nekje še. Da dobiš papir na koncu, veš, kot bi rekla babica pa vsi. To ja, pravim, da meče nekaj za zraven, tudi početi nekaj zraven, ne? Ja. Ker kot si rekel, te v bistvu to, da delaš nekaj zraven, je res, da ti jemlje nek del časa, ampak te tudi še dodatno oblikuje kot osebo in ti da dodatno motiv tudi, na koncu ne nazadnje tudi za študij, ne? Tako da, ja, Gašper... Kako lepi zaključek, kako se lepo to povejo, ni? Absolutno. Res si lepo poveš. Ne, se strinjam. Gašper, hvala ti. Najlepša hvala, Gašper. Še enkrat za udeležbo na Bruto domačem podcastu naše fakultete. Hvala za ta super sproščen, tako v bistvu informativen kot poučen in pa zabaven pogovor. Tako da želim vam, z Pino vam želiva in pa v imenu fakultete še ogromno uspehov, da pridete čim prej tudi še na kak tuj trg, seveda pa čim več koncertov po Sloveniji, čim več hitov, taki kot so Lučke, Sekirca in tako naprej. Tako da vse dobro. Hvala lepa, če se bo pol želj uresničilo, bom srečen. Hvala vama za povabilo. Upam, da bo ta podcast šel, pa tudi vsi prejšnji, pa vsi za naprej med študente še bolj kot je že. Tako da hvala lepa vama, pa upam, da je kdo kaj iz tega podcasta odnesel dobronamerno. Absolutno. Hvala ti. Hvala lepa. Drugače, Gašper, zanimivo, da si omenil, da bi začeli merch. Ne vem, če si opazil, tudi Ekonomsko-poslovna fakulteta je pred kratkim izdala svoje promocijske izdelke, mogoče si jih že zasledil. Sem opazil, pa tudi mislim, da smo mi dva enkrat snemala neko nagradno igro za EPF Hoodie, ne? Tako da sem opazil, mi je všeč. Tako da, če bo tam imela kakšen pullover, pa kaj je, zdaj bo zima, pa to slučajno viška, se priporočam komod. Bomo ti dali enega, da reš z njim na Lučke. Lahko. Ja, merch je dejansko res lep, je tak, tudi zelo bil narejen strukturiran na način, da je, kako rečem, nosljiv, če je to beseda, pomeni, da ni zgolj samo tisto promocija, ampak da je tudi dober dizajn in pa hkrati tudi, da ima neko vrednost in jaz verjamem, da to za vse študente EPF-a, ki so ponosni tako kot mi trije tukaj, na našo fakulteto sigurno en pokazatelj, da lahko s tem ta ponos še nadgradijo, ne. Hvala, Gašper, še enkrat tebi za tvoj čas in pogovor. Mogoče bi pa na tej točki zdaj izkoristili in še dodatno spodbudili vse, ki nas gledate in poslušate, da nam sledite na našem Instagram profilu BDP Podcast in ste seveda na tekočem, ko objavimo novosti.
Hvala. Hvala. Jaz sem pozabila, da se snema.